Predstavljajte si, da ste mladi podjetnik in med tednom rabite službeno vozilo, s katerim lahko prevažate orodje ali pa kakšne izdelke. Za vikend bi si želeli pa nekaj bolj poskočenega za ovinke. In Ford nam je dal popolno kombinacijo za ta primer. Tukaj za nama sta nova Fiesta ST, ki so jo midva že imela na testu, in pa Transit Connect, ki ga spoznavava ta teden. Je pa tale Fiesta za razliko od une petvratna. Ima res taka huda siva barva, pa in kup dodatne opreme. Celoten test Fiesta ST si lahko pogledate v linku, ki ga bo pustila tukaj spodaj, da pa na hiter preletimo številke od tega avta. Pod pokrovom se skriva 1,5 litrski EcoBoost bencinski motor, proizvede 200 konjev, na Overboost opciji pa 215, se pravi za nekaj sekund imate malo več moči. Prvič je Fiesta ST zdaj na voljo tudi z aktivnim športnim izpušnim sistemom, ki proizvede res odličen zvok, pa zelo glasno poka. Pa na voljo je tudi malo morje dodatne opreme, od tiste komfortne do malo bolj športne. Če bi izpostavil tri, je to zame sigurno panoramska streha, polne LED luči pa športni Recaro sedeži. No, ampak tale avto za nama je poseben zaradi tega, ker je bil tudi prvi avto od Forda, ki so ga dobila na test. Ja, nekaj let nazaj sva dobila Tourneo Connecta, tale je pa Transit Connect, se pravi namenjen bolj podjetjem za prevoz kakšnih palet recimo. Tudi ja. No, če čist na hitro preletimo razlike od prejšnjega, se pravi tale ima bele ostre linije, pa tale maska res taka bila agresivna. Pa preden gremo na zadnji del, bomo najprej pregledali notranjost, da ste videli zakaj. Se pravi, tukaj so zdaj novi števci, volan je še ta star, kar ni nič narobe, tale sredinski del pa ima vse, kar voznik iz hodostavnega kombija potrebuje. Tukaj se spodob za tak hodostavnika ima res veliko odlahalnih površin, se pravi, tukaj ima recimo dva cup holderja za pijača, vratih, take pivače za kakšen mobitel ali pa kakšne druge listke, da si kje zapišeš. Tukaj je še en, pa itak tale standardni tukaj spodaj. Zdaj, mogoče se vam zdi tale radio lih malo smešen, ker jih nismo več navajni, ampak dejansko ima res vse funkcije, ki jih rab voznik, se pravi prostoročno telefonirajne, spodaj ima pa še USB priključ, kde lahko poslušaš svojo muziko. Lahko pa doplačate tudi za sync sistem, se pravi on na dotik, tako ima lih malo več funkcij. Pa ima ena fina opcija, se pravi kamera zadej, ki ti jo prikazuje tukaj v sredinskem špihlu. Meni je res dober. Notranjost tega konekta je mogoče lih malo robustna, kar pa se za dostavne avte precej spodob. Edino kar pa pogrešim je tale sredinski naslon za roko, ta pride prav na kišnji avtocesti, ki je malo daljš vožna. Zdaj pa gledamo, kaj se skriva zadej. Na zadku do vidnih sprememb ni prišlo, malo so posodobili zadnje luči, ki so še zmer pokončne, pa tukaj pri tabelci je pozicionirana zadnja kamera. Zdaj, lahko ga dobite v dveh različicah, L1 pa L2, tale je L1, L2 je pa malo večja, kot tale. Pa kaj cajt prvomajskih prazen, ko smo si mi zaželili na piknika in tale avto se je res izkazal s prostorom. In kolikaj se spodob za ta prav piknik, ne moramo mim brez burgerjev, tako da ogle se že kur, pa pa pokažemo še en dober recept za take ta prave burgerje. Med tem, ki se je uhle, že sva rekla za mražen, da se bo lih malo zapelala, da bodo burgerčki res ta pravi. Lahko povejo lih malo dovožnje tega konekta, sicer je res zelo udobna, ampak še zmeri dost čvrsta v ovinkih, naprom kakšnim ostalim, se vidimo tukaj Ford še zmeri tako bolj čvrsto podvozje. Ja, in njega nagibanja hudega pri ovinkih ni, kar je res presenetljivo, no pa če sem imel malo drugačno pričakovanje glede tega. Zdaj pa še poraba, ta je v bistvu ključna pri nakupu takega avta. Prvič imava ta nov EcoBlue dizelski motor s prostornino 1,5 litra in 120 konjskih moči, poraba je pa tam okrog 5 litrov oziroma še manj. Tako da tu so kar dobre številke za tak mini dostavni avtko. Tale Nine Connect je res kar dobro opremljen, ima dopodročna avtomatska klimatska naprava, ima sistem za ohranjenje voznega pasu, se pravi tale Lane Assist, pa sistem za, kako se reče, bočni veter, kako stabilizacija bočnega vetra, se pravi na kakšni avtocest, recimo tale hitra cesta Vipava, Nova Gorica, pride prav včasih. Pa tudi za varnost je zelo dobro poskrbljeno, spredaj ima senzor, ki vas opozarja na prekratko varnostno razdaljo, pa tudi v primeru trka bo zapiskal.
Za meso smo zbrali kar red angus polpete in se res sočno cedijo dol na tale oglje in imajo res hud von. Evo, na vrh smo dali še malo čedarja, oziroma velik čedarja. Tole meso damo še na kruh, primaš še čebulco na vrh. Evo, in to je to. To je to za danes, če še niste subscribali, dejte, pa prvošte si en res dober burger.